Dober dan, danes se pogovarjava z gospodom, ki ima ful izkušen, ful dela za stand-up sceno v Sloveniji, ful je nastopil na pančih, ful nastopa sam po celi Sloveniji, rad seksa pa je, danes z nami Vid Valič. Živo! Živo, kdo pa ne rad seksa? Dejansko obstaja ljudje, ki rečejo, ja, veš, jaz pa seks. Gra na stand-up, stari, kako si? Deva. Deva, baje delaš te neke intervjuje o stand-upu, tako da jaz tudi baje delam stand-up, tako da piči. Gremo. Drugač danes je bolj ta sproščen pogovor, intervjuva, pa naredila, ki se tale prepovedi dvignejo. Aha, lahko to tako, aha, danes sem pričal, še tam ne bo gledam. A je v redu brada, dobro zgleda. Kaj, si se pozabil obriti, ali ko? Ma, ja. Itak, vse bi se lahko malo bolj uredil, pa kakšna bolj lepša majca, pa gor, pa je to tako, vse ni važno. Tudi vprašanje, če bo tale posnetek, pa sever, se zgleda v redu, ajde. Ma ja, vse si lep. Kakšen filtr, če jaz vrš, da se najprej preveč potočnjaki videli. E, bom ga dal ko gubice podaraj, prav. Kaj jih poudar? Ja, valjda. Dej, a se, to je ta varianta, se to pa moja folk dela, ki je, a veš, glede gubic malo obremenjen, a veš, ali si naredil tak filter, razumeš, da zgledaš kao voščena lutka, ali pa kao starega fotra, a veš, kao resnic nismo taki. Ja, ne. To je ta fora. The best. Pišeš tester, ne? To sva se slišala zanj, si rekel. Ve scenarij pa tako naprej, sam ti še ne smem nič govoriti. Ok, cool. Sam to mi pove, tale tvoj intervju s Tomičem, z Googlem, sem tudi poslušal. S kom? Anžetom? Ja. Daj, zapravo se, ja. To bo že kar nekaj časa nazve. Uja, 2016. Ja. In si rekel, da imaš tam 3 pilote pripravljene. Je bilo to, kar si pisal slučajno ene izmed teh pilotskih zgodb? Čak, 2016, ja, dejansko je bil, ja. Cool, to je to, kar lahko povemo o tem. Bil je eden od teh je bil. Ja, v bistvu, mislim, da je takrat 2016 je bila samo ideja, ni bilo še dejansko prav napisano za začetka do konca, ampak zdaj pa v bistvu že cela sezona napisana. Ah, hudo, kak format je to, daljši, krajši? Ne, čist sitkom varianta. Wow, slovenski sitkom. Modern vrste sitkom, ne ono pred živo publiko pa tako naprej, ampak ja. Ampak gledaj, itak ne moram še nič reči za tega, ker zdaj ta situacija pa tako naprej, ki je, ne, se vprašanje, če se bo sploh lahko kaj delali pa tako, vse, ne, bomo videli. Ja, drugač, skrojcerja smo se zanič medla in ta teden z Godlerjem še kar delajo na kljub vsem okoliščinam. Ja, pa se oni lahko delajo, se na ta način, to je super, glede na format, ki ga imajo. Sestanke imajo preko Skype-a, dostavljajo materijalo, pa narediš sam v studiju še z enim ali pa do 4 kamermane, mislim, ne, ali kako je že, atelje so lahko znotar naenkrat. Ne, lahko so v javnem zaprtem prostoru, samo moram imeti maske gor. Ja. Tako je, ja. Ej, ful veliko stvari se va pogovarjali tudi, da intervjuje, ampak to ti moram povedati, stari. Tudi, ki si treniral tale seks po Sloveniji, ne? Ja. Si šel trenirati na Metelkovo na open mic. Tudi sem delal, ja, takrat ene 3-4 ure materijala se mi zdi noge, ja. Pa je bilo slabo. Ne, mislim, da takoj si imamo folk od prvo, tisti plec je drugač kar težk, kar folk hodi popire skus, pa nekaj se dogaja tam, ampak stari unje mulci, tam, ki so bili prbiti od zadi, si jih takoj dubil, takoj, in pa sam bam, in tist, kar ni šlo skos, si vzel listek, ok, tole treba spremeniti, cka, gremo. Ja, v bistvu je bila, kar se tiče publike, je bila najslabša, na kateri lahko preveraš nov materijal. Zatega, ker dobiš res odziv res samo na one punchline, ki so najjači, najmočnejši, ne. A veš, pol tisto vidiš, aha, ok, to štima, sem kaj pa vmes? Kaj pa vmes te, veš, malo hihihi, hahaha, malo bolj te, ki v bistvu skrbijo za dinamiko, ne, stand-upa, ne, in tega pa ne moreš vedeti, kva pali, kva ne, tako da, tisti je bilo res najslabši. Ampak, lej, sem naredil še malo protok, lahko bi prej nekaj, ampak mi je dal neko pogled, no. Mislim, vse to je treba, ne, na zajebano publiko je, ta veš, unaj, kakor ti jejo iz roke že tako, ker si pač lep in postavljen mladenič, boš itak dubo, ne. Jaz mislim, da mi noben ne je iz roke iz teh razlogov. Wow. Saj upam, da ne. Ta str. Saj upam, da ne. Ej, to čas sem imel, da sem lahko parkrat pre tep v Kudik si organiziral, testiral nove fore in dadi na začetki, ki so sem še ful rokice tresle, ampak no se vse, ki sem tebe upazval, stari, kako ti tam v publiko delaš, bravo. Povezuješ jih tako, da je fertih, takoj so skup v 3 minutah
padajo dol, ja. In stari, mene... kut je tvoj plec, tako prav tvoj plec. To, to itak pa, veš kaj, jaz refored to delam, jaz refored se pogovarjam z ljudmi in sem tudi začel prav namerno delati na tem, da bi še malo več te komunikacije z ljudmi, še malo več tega, da moraš razmišljati spontano, improvizacijsko, veš, da nekdo ti nekaj reče, ti se moraš odzvati, ne bi zdaj toliko želil, da boš ga ubol, tako da se tudi nobenim drugom ne osmešam, niti ne premal biti, tako da, to mi je, itak mi je gušt to totalno. Mm-hmm. Mislim, res, res lepo od tebe, veš, pa... V bistvu tisti, a veš, vem, da ti je naroden, nekaj jaz ljudi hvalim, da vsi neki cringe momenti, ampak stari pač je bi ga, si eden izmed najstarej ljudi, ki se, mislim, najdlej časa imaš v slovenskem stand-upi in fuck, da, da dejansko tukaj skrbiš tudi za sceno, da mlade komike dopuščaš te priložnosti, to je noro, ne? Ma ja, pa stari, pa se ne delam jaz toliko spet, a veš, ti... Preveč mi daješ pohvale. Vsi ste tale. Isti, vsi ste isti, zdaj vse kao, da rudi neki. Ne, jaz, ja, ne, se vem, ampak, lej, vse to, tudi jaz sem prišel na ta način, dobro, ajde, jaz sem, takoj, ko smo začeli stand-upom, sem takoj začel pa sam organizirati, pa tako, ampak, fajn je, da je scena, no, jaz, meni je všeč, da je čim več komikov, ki znajo pridati na odr, pa narediti 20 minut, pa ure materijala, pa držati publiko, pa jo nasmejati, pa dostaviti. Res, mene to zelo interesuje, zato ker hočem tudi delati, jaz se grem lahko sam, pa naredim predstavo, pa greš okrog, pa tako, ampak še zmeri je nek gušt v teh prav večerih, prav klubskih večerih, kjer 100-150 ljudi, prideš 3-4 komiki, vsak po 20 minut naredi in jaz bi to, ne bi rad, da se to konča, veš, da, da v bistvu neha prihajati nove generacije komikov, zaradi tega, ker nimajo možnosti, kje nastopati, ne, tako da, jaz mislim, da bi morali vsi to delati čim več. Pa tudi folk, hote na stand-up, no? Ta te ta mejhne, pa tako, malo spremljite, hodite, pojte pogledat, ne da je bolj v desetki, ne vem, 30 ljudi na open micu, razumeš, ali pa še to ne, mater vola. Ej, drugač, to, to je drugač ful za open mic folka. Ja, no, super, ja, no, jo, še to, viš. To je ful folka. Tako kao, to, a 30 jih je bilo, šti fa, zafrkaš, the best, ne. Letošnja sezona je bila še bolj obiskana, ko, ampak tako, ne, to, to je super, veš, že dobiš nek feeling, ko dela, ko ne dela, ne. Jaz sem vedno, kadar sem nastopil, sem ugotovil, vsaj tako po mojem občutku je bilo, da je bila 50 folka kritična masa. Da je bilo, če je bilo nad 50 ljudi, je bilo ful dober, če je bilo pod 50, je bilo ta nek... Če pa se ni nujno, mislim, za tega, ker itak tako, da lahko da dobiš, ne vem, jaz sem malo enkrat v Šoštanju, takrat čist na začetku, 2.8 varianta, smo ne, v neko galeriji smo nastopali in je bilo noter 16 ljudi. In ja, tako prav, ampak je bilo the best, ker jaz sem, se, jaz sem pa takrat, ker sem prišel, ja sem videl, kakšna je scena, jaz sem še prišel gor na odr, pa sem vsakmu dal roko, pa sem jim predstavil pa to. In sem šel delati material, ustaljen že material, ni bil nov, ustaljen, sem ga šel delati tako, kukor, da govorim pred 200 ljudi in je dejansko delval, dejansko je pač ta zanos, ki sem ga dal noter, tako seveda nisem pač govoril, tako, kada je bilo 200 ljudi, se nisem jaz pogovarjal s publiko na ta način, ampak čist kako materiali interpretiraš, pa tako te, te dele, sem kar pičil in je bilo ful dobro, v bistvu, tako da, ajde, ne. Ampak 50-ka, nad 50 je, mua, perfekto. Ja, ta, ta energy bounce, ne, stari, to, to je neki hudga, ne. To je. Ko ti travo kadiš? Ne, zakaj? A je čik? Ja, tle v kuhni sem kadim. A ja, okej, okay, okej. Okay. A ti travo kadiš, kje zdaj? A? A če zdaj jaz kaj? Ne, kje je stari? Škaj, toliko enega časa vam zdaj berem. Bereš, bravo. Ja, ful berem filme. Aha, aha. Pa serije, veš kaj jih berem. A jih analiziraš za svoje sitcom? Ne, ja, dobro, to je itak že skozi, ampak ne, ne, tako, veš, ki vedno rečejo, ja, ne vem, Game of Thrones je bil dober, a mogo bi brati knjige, tako ne, ja, ja, ja. Zakaj bi, zakaj bi bral knjige, ali pa Harry Potter, zakaj, če, če dolgo gledam CGI, ker so pravi zmaji. Ja, dobro, sam nekaj tudi domišljija, da se to, to. Itak, itak, to je zjebance, nekaj najlepšega je brati knjigo, pa da te odpele nekam v svojo domišljijo, pa tako. To. Sam, lej, odkar je CGI, Sam, če, če gledaš stand-up, ne, spomnim se tega tvojega bita, ki si orisval, a veš, ki si dobil neko pritožbo, nek, ni ta saudski princ, ampak neki kao, van bomo dali tvoje fotke, ki so nek phishing delali, ne? Ja, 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 ne pritožbo, ampak izsiljevalni mail, ja. To, to, ja, to. Stari, tam si ti tako risu slike,
A veš, lepo, ne? In to v bistvu je bližji literatur, ko pa nekem, ker v bistvu, če pogledaš na odr, je gor pač nek visok tip z brado in svojim ponosno na svoj nos, ne? Ko nekaj razlaga, ni tako, če bi to gluh gledal, bi tako ok, ne? Ampak ti riše slike, stari, med svojim nastopom. Se strinja, se strinja. Se to, v bistvu, ful je smešen, kako kakšne stvari, ki jih govorimo v stand-upu, je tudi malo glede na publiko. Če imaš ti publiko, ki je zelo močna v vizualizaciji, boš lahko veliko manj povedal, pa boš že razumel foro ali pa se že smejali na foro, napravim enim, ki moraš pa res čist orisati. Da si jo lahko pol stvar predstavljajo tako, kot si jo ti zamislil, pa tako, kot je tebi tudi smeša, ne? Tako da je to velik del tega. Živjo. Če vam kdaj zapaše kako pivo, ga lahko naročite na spletni strani pivarna.si in pri zaključku nakupa upišete kodo PUŠNIK, s tem dobite 10% popusta, podprete s tem slovenske pivovarje, pa dobro pivo kdaj zapaše spit. Uživite naprej pogovorov. Ej, poleg teh slovenskih seksan si zdaj še ful priden na YouTube, mislim že cel cajt, pa Instagram, vse te tvoje linke bom dal spod pod video, stari, kaj da ne, ven si dal zdaj tole, udar po moško, kongresni trg, ne? Ja, dve predstave sem dolgor, sem to sem itak nameraval, pa ta tvoj bodoči bivši mož sem dolgor, to, sem imel zdaj dve leti. To je super. To sem itak nameraval, ful je bilo tako, zdaj če kdo gleda, vsi ljudje, ki ste se mi ful zahvaljevali, ej, z veselem, ampak res preveč hvala mi dajete, jaz sem to itak nameraval gor do ta karantena, pa tako naprej, to je lih pač so upadal s tem, da sem jaz lih dubil, ne vem, mislim, da sem dubil, kada bi rekel 12 ali 15, ne vem, da sem točno objavil, ampak takrat, lih, kad se začela karantena, sem jaz dubil končno verzijo za na YouTube od mojega montažerja, razumeš, in od Podbevška. In ja, in pa zaradi tega sem takrat objavil, tako da ne zdaj mislim, da sem jaz naredil neki ua, razumeš, tem, kaj sem objavil to. Mislim, imaš pa upam, da ste se pa zabavali, ne? Mislim, valj, da se folk zabavil, cifre si že kaj gledal? Mislim, to v gledu imaš zadnje, to... Na zadnje, ki sem gledal, je bilo 250, Jurjo, a je že kaj več? A veš, kaj je to za Slovenijo? Mislim, kira serija je tukaj gledana na kjerikoli televiziji? Ja, mislim, te šovi ne bi bili kao tok, ne? Te šovi ne bi imeli te nedeljski pop TV-ovski. Da imaš četrtino publike slovenske, stari, to ni malo cifra, veš? Stari, a res? Ja, valjda, ko misliš, da v Uniji... To še kaj več povem. Ja, ne vem, reklame začni tuh, da už prodajo. Ej, by the way, na page nimaš do Instagrama svojega linka. Imaš ostale social, Instagram pa ne. A še nimam, mogoče zato, ker sem ga naredil še en let nazaj. Se ti page-i so dobro pol kar za neki let. Stari, vem. Vse vem, jaz sem s temi socialnimi, jaz to zdaj počasi, še zdaj sem na YouTube skonto, kako lahko daš, v bistvu, da se tvoj video nadaljuje po koncu, se pravi, po koncu, ko objavaš, imaš takoj odpadi link za naslednjem video. Tako da, to sem se še zdaj naredil, tako da, daj. Sploh, brez veze, da se pogovarjamo o tem. Ja ne, le, scena je ful odprta, ne vem, Žerjala itak poznaš, nek ima tist bednik svoj, pa ko je bil tale Novake, imamo čas 0 na milijon, ne, ampak to... Stari, 287 tisoč, ogledaj, stari, ko te prekinjam, ampak 287. Sweet! A veš, koliko folka, pa ti imaš še te... Udar po moško pa 61, no. Ja, mislim, a lahko greš te ljudje gleda še udar po moško? Vem, da ni toliko dobro posnet, vem, da je 7 let star, ampak sen. Lej, cool. Ja, zaredo, sorry, prekino se te. Ne, kaj nek se rekel za Žerjala? The Best, pač delajo te svoje zgodbe na YouTube-ih, ne, in dejansko s tem pridobivajo publiko, ne. A veš, ja. Mislim, če greš gledat, koliko airtime-a si imel, a veš, natr v YouTube statistik to lahko vidiš, ne. Ja, je ful minut to, kakor si ne moreš predstavljati. To je več, kakor si imel v vseh predstavah si do zdaj igral. Sam s tem videom, te več oči videli, stari. Misliš? Valjda. Pa ne vem, stari. Dobro, mogoče, ja, tako, ne, to pa ja, to pa ja, zagotovo ja. Več ljudi je samo to predstavo videli napravim, kakor je se mi odigral, ne. Ja. Ker jaz sem naredil 165 ponovitev s to predstavo. Daj, da vidim, koliko je to. Ja, to je ene 40 euro folka, ja, imaš prav. Mislim, hard. To še, fizično se moraš kar dobro pripraviti, ko sem videl pred tem sranjem, ne, ko si imel datume, tako 4-5 predstav na teden plus, ne. Stari, to ni tako simple zdržati, ko si folk predstavlja, da priješ gor pa nekaj kao, malo se norca sebe delaš, ni to stand-up tako simple, ne. Mislim,
Veš kako je, sem ni tako gotovo, da pri ljudeh, ki rečejo, ah, kaj pa je to, kaj tazga, greš gor pa 45 minut govoriš, taj te ljudje ima itak nek zaničevalen odnos do vsega, kar ali ne razumejo ali ne poznajo pa tako naprej. Tako da takih, s takim se krega zdaj, kaj to te pomeni ali ne, to je itak brez veze na koncu. Ne? Ampak gotovo sem, da načeloma v življenju ustvarjena pa to mi kondicija ustreza, ker ne maram to, da sem pojem, ne vem, kosilo, večerjo, karkoli in sem pol utrujen. Tega ful ne maram, zato sem pol začel tudi izbirati tako hrano, po kateri se dobro počutim, da lahko pojem, pa sem čez pol ure pripravljen, da grem lahko v hrib hodati, na primer, če bi rabil. Ne, se ne grem, ker se mi ne da, ampak... Ne, zdaj zato, ampak, ker ne smeš zdaj, zato, ker ne smeš, drugač bi, ne. Ne, se lahko, se gremo lahko ven. Ja, lahko, sam pač ne moreš neki ful... A niso neki zapirali parke? No, sorry, prekinjam. Ne, stari, to je, pa ful folka to misel. Vse zato je bilo tudi toliko bentanja, ker so se ljudje, kva imate za mene hoditi? Ker tako mi lahko gremo ven, če upoštevaš metr pa pol do dva metra razdalje, če pač fakin ne kašljaš ljudem na poti, razumeš v glavo, lahko greš ven na sprehod in je dobro, da greš, da grejo ljudje, razumeš. Zatega, ker se ti strga se ti, razumeš, če si noter, ne znam, da se zadušiš od prahu, ki ga imaš noter v stanovanju, še novega svežega zraka, ništa, tako da je treba iti malo, po mojem. No. Pa še malo na sonce za D-vitamin, kukor je ful dober za tole. Pa še to zdravo, nema, ja. Pa tudi če ni sonce, tudi če bi dež od zunije, razumeš, sam da greš pa da se malo razmigaš. Meni je to grozno, ker se ljudje pa kar, ne, mi moramo biti doma, skozi doma, ne, lahko greš ven, sam drži se pač teh navodil, ki so jih dajo. Spravo, to je to, ja. Razdalja, razumeš, bote pač, magar si masko dejte, če kašljate, pa tako naprej, in tako dalje, in tako dalje. Lahko greš pa ven, tudi takrat, veš to, na podlagi tega, ki so pač, da je bil bled ful poln, pa Portorož poln, pa ja, so potem okay. Pač zaprli, pač gibanje med občino in tako naprej. Še, ljudje so takrat noreli, meni je bilo tako, zakaj, kaj je problem, če se usedeš v avto, odpeleš do Bleda, narediš krok okrog jezera, se usedeš nazaj v avto in odpeleš domov. In v tem času, ko si pač okrog jezera hodeš, upoštevaš navodila, ki je, da držiš distanco, da ne delaš tega, da če si fucking kašljaš, da imaš to gor. Zakaj je problem? Zakaj se treba dreti na ljudi, da bi bilo treba šamarati, da zginte dam, pa tako naprej? Zakaj je to potrebno? A veš? Ja. Me je čist, tako prav presenetel me je kašen, pa tako od ljudi, za kateri sem mislil, da imajo nekaj v glavu, da so inteligentni, pa tako naprej, a veš, kako so, hej, dam se spaki, a veš, ja, tako, Jesus, razumeš, kva vam pa je. Ej, tle se dejansko ful pokaže, kakva družba smo, ne? Ma, jaz mislim, da se bolj pokaže, kakšna družba vse smo. Ne samo kakšna družba smo, ampak kakšna družba vse smo. Ja, prav, ja. Kaj vse zavljamo, ker take, taki ljudje najbolj pridejo do izraza v takih situacijah. Mm. A veš, da ker, se pravi, največji paničari, največji oni v bistvu posrančki, ki so, ker se, a veš, ker bi se najreč dol v polivinil, pa to je to, ne? Potem so na socialnih omrežjih v bistvu najmočnejši, ker so najbolj glasni in najbolj aktivni, ne? Ker se jim da to delati, razumeš? Folk, ker ne, folk pogleda, normalen folk, za moje pojme, normalen, pa več pogleda tisto, pa vidi par bentanja, uno, tretje, pa zapreke, tako lej, no, bom se s tem ukvarjal, držimo se na vodil, držimo, upamo, da čim prej to mine in delamo svoje stvari naprej doma, ne. Tako. A veš, ne bom zdaj jaz, kdo sem jaz, da bom reguliral druge ljudi? A veš, kdo sem jaz, da bom povzemil nekaj, kar slišam na medijih, pa jim očitno takoj verjamem, in potem drugim ljudem govoril, kako se oni obnašajo. Ja. Jebentiš, ne. Yep. E, drugač, tle sem videl, da imaš kar močna čustva, ne, da si padel noter, a s kaj razmišljal, da bi material delal? Sem kar noter padel za tega, ker me ena par ljudi ful razočara, če sem za tega, ampak sem že nekaj razmišljal, pa tako naprej, pa nisem pa nekaj veliko pisal še, ker nisem imel časa, ker sem nekaj drugega delal, ampak veliko materiala se tle ponuja, no. Edin jaz moram ugotoviti tudi moj zorni kot, ki je točno. To je to, stari. Zdaj, ker se je malo menil, a veš, ja. Malo se je menil v tem času, tako da ja, to moramo ugotoviti. Pa tudi ta menjava je bila mora biti zanimiva, ne? Če imaš nek bit, pa se pol evolviraš, ne? V bistvu to je pol že zgodba, hero's journey, če tako gledaš. Tudi. V bistvu, to je prav hero's journey, stari. Ja. Eš, glavni karakter se nekaj nauči in pa tako, a ja, fak, narobe sem mislil in zmaga in pokole vse zmaje in čau, gremo. Ja, je tako. Klap, mislim, odjavna špica zmaga.
Kje zmaje bomo klali, povej hiter, kje zmaje? Ne vem, tle iz Mađarske neki plešejo, ne, iz Mađarske neki plešejo. A ja, zares, le. Kako so že oni iz Game of Thrones? Oh, for fuck's sake, stari, jaz tega nisem gledal. Jaz tudi ne, se zato te pa sprašujem. Beto kurac, stari, zmer me napoveduješ, ki si povezval tam kot nek Voldemort, pizda, ne vem koj kurac neki. Ja, zato ga se tega, ne, to pa ni res, to pa ni res. Jaz sem te napovedal kot Božička, če bi šel v UFC. Tudi to, ja. A ne, pa je pa pižama bil neki s temi zmaji. Pižama je bil, on je ta Game of Thrones fan po moje. Jaz te nisem, jaz sem ga Hodor, to sem videl pa zato, ker je bilo ful po medijih. Ampak ne, jaz mislim, da sem te tiste dvakrat, trikrat, ko sem te napovedal, da si bil vedno nek, mislim, te prvič, da je bilo, da si bil, da prihaja gor nekdo Božiček, oziroma nekdo, ki zgleda kot Božiček, če bi treniral, če bi tekmoval v UFC. Ja. Tako. Ne, ta fora še zmer smešna, pa ne vem, zakaj ni šla, da bo čez. Se je šla, se je nekaj dobila tam, a veš. Ne, to, kakor bi jaz hotel. Ej, to zdaj si se super dotaknil. Kot komik moraš biti navajen, zdaj sem glih, mislim, tvoje rostnice tudi gledam, ampak zdaj ješ Kuzmanovo pršo ta vikend ven. A že? Ja, ja. Super. Super, 2 ure skoraj zabave s Cimran, sva gledala stari sva crkvala. Ampak ja, komik mora tudi znati sprejeti šalo na svoj račun. Ja, veš da. Mislim, faro te, da tako, folki to ni samo umel, ne? Ne rab sprejeti šale na svoj račun in se te vloh tudi izogiba, ampak mislim, meni je tako, meni je malo, jaz imam težko spoštovanje do nekoga, ki se dela norce iz vseh, ampak iz njega se pa noben ne sme delati norca, ne, tega nikoli nisem razumel. Wow, na moj zilek ste pršili, stop that shit, ne, tako, what the fuck, stari? Ja, teče to je. A imaš iz impro kaj to zgodbe, tam vem, da se grete te yes and fore, ne? Ja, ne, tam smo imeli bolj discipline, pa tako, nismo se toliko, jaz mi zdi pol, mi smo to rostanje gor dol, oziroma zafrkavanje levo desno, oziroma špikanje, kakorkoli bi že rekel temu, je bilo bolj v zaodarju v impro ligi, pa teh improvizacijskih gledališči, ki smo bili mi taki, da smo se radi, a veš, pa vsak je malo drugače razmišljal glede nekih stvari, pa mladi smo bili najstniki, pa to in smo se skozi prcali, ne. Ta zgodba je zdaj zaključena za te impro liga. Pah, mislim... Je bilo neko obdobje v življenju, konc kluhca, gremo naprej. Veš kaj, fora, impro liga kot zgodba se zdi, kot da je že malo zaključena. Vsaj glede na to, kako se jo organizira, pa na kakšen način. Še živi, definitivno, in ljudje še vedno hodijo, ampak mislim, da je bilo to na višjem nivoju, da bi se lahko delalo. Tako da ne, niti je predazna. Znaš kaj, fora, impro liga... Če hočeš, ne moreš li živeti od nje, ne moreš narediti tega, pa reči, ok, cool, zdaj bom pa to delal enkrat na teden, zato bom hodil na vaje, zato bom treniral svojo ekipo, zato da bom potem lahko pač dejansko naredil dobro predstavo, ko pride do tega. Ne moreš, zaenkrat ni v takem, kako bi rekel, ne dela se na ta način, no? A veš, da bi bilo tokrat na teden predstave, da bi ti lahko rekel, delamo improvizacijsko gledališče, trije smo, gremo v, ne vem, Hrastnik, v kulturni dom za 200-300 ljudi in bo prišlo 200-300 ljudi. Ne? Tega nima impro, ne? Stand-up pa ima. Ne? Ja, stand-up ste dobro spopularizirali, pa ti si v bistvu kar zelo zaslužen, bil si samorastnik, to je treba povedati, da se nisi glih neki ful... vključeval v te različne ekipce, ne? Si bolj kot ne sam skuserino. Ja, meni ni bilo še. Si full fighter, da ješ tako solo, gremo. Ja, pa meni nikoli ni bilo jasno, zakaj ljudje hoče biti skupina. Če je stand-up najbolj individualna stvar, kar jih je možen. To je eno, drugo pa, če se promovira potem nastop skupine, potem kar naenkrat posamična imena se ne promovirajo. Pri stand-upu je pa nujno potrebno, da ti, ker ljudje pa iščejo, koga grem gledati, aha, ta mi je všeč, ta mi ni všeč in tako naprej, ne, logično, vsak ima neke preference, ne, in zakaj bi bil v skupini, a veš, ker pa bojo vedno, kada vidiš, aha, ena skupina nastopa stand-uperev, to pomeni, da ta skupina je 5 komikov, mogoče so mi 3 od tega všeč in bom mogel gledati 1, 2, kar mi pa nista, a veš, in mi že tle ni šlo čez, ne. To plus ni mi šlo čez, da če jaz razbijam 20 minut, gor na odru, da folk umira od smeha, pa ploska, pa tako naprej, pa pride pa en, kar je isto 20 minut, pa je tako 50%,
jakosti forma in pa da bi isto plačan, ker se kao delimo na enakovredne dele. Te, to mi tudi ni šlo čez. Mi bo tudi tako, ne, ne bom. Jaz si bom, ni tle socializma, razumeš. Kako pa gledaš na projekcijske šoholiku? Kako misliš? Vse oni so bili... To ni stand-up. Ne, ni stand-up, ampak so šli pač, gremo skupaj nekaj narediti, ne, so delali te skeče, ne vem, koliko sto ali koliko še več, ali meni, ne vem. Pač ne, to je drugač. Le... Ampak pa so se izstrelili vsak za sebe, ne, ok, Celci pač glavni pis za Godlarja, ampak ostali so pa v stand-upi, ne, še kar aktivni. Ja, ja, Celci je nekaj stand-up, je že prej delo stand-up, ampak mislim, drugače je zato tega, ker oni so delali skeče, za skeče je fajn, da več ljudi piše to na enkrat, zato tega, ker ko pišeš ta material, hitrej produciraš te stvari, zaposneti je lažje, če je več ljudi, ki ve, kaj dela in tako naprej, tako da to je čist drug način, veš, niso, mislim, lobby en, rekel, ej, trem fantom, ej, a bi vi pisali za mene za skeče, ne vem, da bi jaz rekel trem, ne, ej, a bi vi pisali za mene, jaz bi rad delal skeče, pa pač moram jih narediti v to kratkem času, da sam ne morem tega narediti, da pridete vi zraven in to ja, pa bi povedal, sam jaz delal skeče, sam, tako kot si oni zastavili, oni, njim je bil všeč, da so delali v timu, ne, tako da ni gre za isto stvar, veš, ni čist, eno je, če greš ti, hodeš po Sloveniji, po nastopih, pa ti nekdo prodaja to predstavo, in potem se to deli na štiri enakovredne dele, pa na odru pa niste vsi štiri enakovredni. Ne? Tle pa so bili enakovredni skečoholike. Ne? Tudi če je en na nekem področju malo bil nižji, je potem na drugem področju bil višji od ostalih. Ne? A veš, in, ker je to več komponent pri snemanju skečov. Ne? Maš, kdo ima opremo, kdo zna delati s to opremo, kdo je boljši v lučkanju, kdo je boljši v zvoku, kdo je boljši v pisanju, kdo je boljši v igranju. Skratka, tle, ko je ekipa, veliko bolj pride do izraza, oziroma timsko delo veliko bolj pride do izraza, no? Kakor pri stand-upu, ker si pa čist sam. Sam penaš se te skupi. Ja. Veš, to je to, ne. Ej, kako veliko ekipo si imel za ta promo spot, ki si delo z ono gospodično, ki se pogovarjate erotične stvari, ne? In vmes pač skačeta, ne bom preveč znal, bom link od spot video, ja. Ja, ja. Kakšno ekipo sem imel? Ja, ja. Mislim, da sem te to je bila ena serija skečev, ki sem jih snemal 3 dni pa pol, imam še 3, ki jih še nisem objavil. Nice. Lažem 4, ki jih še nisem objavil. Ekipa je pa bila, mislim, da je bilo vse skup 1, 2, 3, 4, 5, mislim, da je bilo 5 ljudi brez igralcev. Ok. To so writeri ali to so snemavci, lučkari? Ne, to je samo tehnična ekipa, pisal sem jih sam. Si šel solo? Ja, napisal sem jih sam, ja, ker zatega, ker ideja imam, hočem neke stvari narediti, ono tretje, zagotovo bi bilo še to boljše, bi imel še koga zraven, sem to pa pomeni, da bi ga mogel tudi nekako plačati in niš zdaj tako lihka, da imam denar, da ga mečem stran, ne, in mislim mečem stran, se ne bilo metanje stran, ampak pač hotel sem si znižati stroške, ker je v bistvu že tehnična ekipa, to, da ti nekdo, da imaš kamere, zvok, postprodukcija, tako je že v bistvu že toliko drago, da si hitro razumeš tam, ki je čez par jurjev, ne? In sem pač tle, ker to so skeči za promocijo, predstave, oziroma mene kot brenda na socialnih omrežjih, pa na YouTube, pa tako, tako da, da veš, paziš na budžet, ne? Ker to ni denar, ki ga boš nazaj dubil, ne? V bistvu, na nek način ga boš, ampak ne, se veš, kaj mislim. Ja, valjda, mislim, ampak zaradi tega si imamo tudi najbolj bolj polne dvorane, ne? Pojma nimam, upam, da je to, da ni bil to samo radio reklama, pa tako naprej, ampak glej, tudi Facebook oglašovanje je vedno močnejši in neke take vsebine so vedno fajn, razumeš. Pa jaz hočem delati take stvari in če lahko dam jurja, 2 jurja, zato da imam pol ene par fajn skečev, razumeš me, tako, ja, hočem dati ta denar. Zatega, ker delam, izpopolnjujem se v nečem, kar hočem delati in tako naprej. Ful se tudi vidiš, da dejansko si človek, ker ne mislim te nekaj zdaj drkat, noš nekaj narov zastopam, ampak ko znaš igrati in štekaš, ko je kamera, stari. A ja, veš kaj, ambicije imam tle, ne. Tega, to so še neke ambicije, ki še nisem nekako izpolnil in to me še zmer matra, da bi igral, da bi to, tako da... Če ne drugega, že zaradi tega grem bolj na svojo roko snemat skeče. Vse produkt je pa dober, ne? Na koncu, lej, jaz ene par nam je ratel prav fajn, ja.
To je nice. Kako imaš pa močen writer's room za tale sitkom? Jaz, moj brat, pa še dva. Pa še dva, kukar jih ne bomo izdal, ker so slovenski komiki ali niso stand-upari? Ne, čisto tako, Juš Milčinski je še zraven, pa Urška Mlakar. Cool. Urška Impro Liga? Urška je bivša improvizatorka, trenutno urednica Osvežilne fronte na RTV-u, pa tako, pa ima kar dolga leta izkušen pisanje ali scenarijo, skeče in tako naprej, tako kaj Juš, ne, na isti način. Ne, hudi so. Pa tudi tako kot ekipa dobro sodelujemo, ker se pač poznamo že dolg časa, pa tako naprej, tako da smo skupaj delali. Z Bohincem sem imela intervju kak mes, dva, morbi že tri nazaj, pa je tudi glih tole... Tole, OF, ne? OF, ali kva so že tam? Ta osvežilna fronta. Ne, osvežilna fronta. Osvežilna. Ja, tak OF logo nek imajo, mislim, da na YouTube. Mislim, da je. No, se ni važno. Ampak, stari, to je dejansko tako proper shit. Kako, kaj tako misliš? Ne, fora tem, da nisem niti vedel, da to obstaja, ampak če gledaš, da je to neka mladinska zabavna oddaja, so ti odigrani skeči zelo dobro. Ja, ne, mislim, sej RTV načeloma ima vsa sredstva, da lahko dobro delajo. Pa ne samo odvisno od tega, imajo dovolj časa, odvisno od ekipe, ki dela in tako naprej. Tako da sredstva imajo pa vsa. Vse veš, RTV fundus, ima toliko enih različnih kostumov, razumeš, toliko je logistično izpopolnen, da malo se kaj najdeš tam in lahko svašta, spod na področju skeča. Jaz se spomnim, ker smo takrat še 2000, 2001, to, ker sem bil pri tej štafeti mladosti. Zdaj, to karkol sem si zamislil, razumeš, je bilo v tistem fundusu od kostumov. In naredi res, skeč je pol legitimno zgleda. Pa ne govorim samo o kostumih, tudi rekviziti, pa scena, pa tako naprej. To so nosili take stvari, mi sem tam Romeo in Julija, razumeš, zadi je set naredil, vse izgledajo pač kulise narejene, ampak za format, ki smo ga delali, je bo to čist dovolj. Ampak konc koncu je pa vsebina važna, ne, in tam so tudi pač dobri writeri, ne, se to je to, ne. Itak. Mislim, vedno je vsebina važna, ne. Vedno, ne glede na to, kaj delaš in vedno rabeš imeti en, vsaj enega, ki reče, dajmo to še malo razmisliti. To pa, da ne greš vse na prvo žogo, pa da prvič, kritik, ki pišeš, napišeš, in pa, če se ne vračaš nazaj, pa greš pa gledati, pa nisi res nič naredil zares. Da, je se prvi draft, je nekaj, ampak je sam prvi draft. Moraš še enkrat pogledati, še enkrat čest, spucati, a veš, še kaj dodati, malo pogledati še enkrat, si reš to v glavi, a mogoče pa te stvari ne delujejo vse tako, kot sem mislil, da bojo. Mislim, pri tebi se tudi vidi, da svoje zgodbe, ki jih govoriš na stand-up nastopih, tudi pančaš tekom časa. Tudi se, ja, zagotovo, ja, ker se mi kaj zgodi na odru, pa tako naprej, pa, se, a veš, to je ta, na nek način, jaz sem, lik sem gledal nek podcast Bill Burr pa Joe Rogan in ga je spraševal, kako on dela, ne, in je rekel, ga je vprašal, a greš ti kar direkt predstavo delati, in je rekel Bill Burr, kdo je nekaj, na seriju, zoveš, to vzame vso zabavo ven iz tega, ne, delaš klube en let, narediš tam 10 minut noga materijala, tam 10 in počas sestavljaš, na kaj narediš, in kaj imaš eno uro, uro 20, koliko oni delajo materijala, narediš predstavo in jo greš narediti. In v bistvu to, oni, ki dajo, grejo ven s predstavo, grejo s popolnoma preverjenim materijalom. Pa ne sem preverjenim, tudi nadgrajenim od tistega, kar so na začetku napisane. In tle sem jaz smotan, pa še kakšen, kaj delamo predstavo, da mi nimamo te možnosti toliko izpopolnjevati materijal, pa potem iti na odr pa predstavo delati, zato ker ni pa spet toliko prizorišče in gremo v bistvu s zelo svežim materialom direkt na odr in imamo predstavo. In zagotovo se ta predstava, tako kot vsaka predstava, tudi gledališke, se malo spremenijo, malo bo kompaktne ratajo, popančajo se ti malo, veš, nekaj kakšne nove stvari se spomneš, nekaj izimproviziraš enkrat, pa je ful dober, pa se odločiš, da boš obdržil noter, pa tako ne. Tako da v vsakem primeru, tudi če bi imel to možnost, da bi en let hodil okrog po klubi, pa to bi se zagotovo, kada še enkrat vrsta materijal skupaj v eno celoto, bi se tudi to še malo spreminjalo, ker je živa stvar, ne. Enkrat sem te fotku na enem korpu nastopi v Činčini in tam si probavil nek materijal, ki si ga imel tako, ne vem, par tedno pred... Činčino? Ja, to je Kamaša bivši, ne.
Kak... A si bil na unem, Na... zelenem dogodku? Tako, tako, bravo, bravo. O, Jezus, tisti je bilo to grozo, ne. Ne, so, ok, pustimo to, pač publika je bila tam zaradi drugih namenov in tako, ne, a ja, vali ja, čez detle, wow. ja, pa ne to, pustimo to, da so tam bili, koliko je bilo, 10 hladilnikov, ki so vse čas brnel. Z tega smo porajto nisem, ampak so tako bili glasni, če imaš musko čez, ne porajtaš, ampak, ker pa izklopaš musko, odprav, konstantno. Tako da jaz, v njih ozadji sem videl, da se režijo, pa jih nisem mogel slišati, razumeš. Aha. Ne, to sem mislil reči, ak si te videl v Kudi, ne, par tedno, ja. Kak mesec prej, si dejansko tudi na korpo nastopi en delček, en bit si tam stestiral, ki je bil že stestiran na Kudi in potem ga še ja. Malo dopisal in z ga tam predstavil. In bilo prav tako, no, nice. Ja, ja. Ja, jaz verjamem to, da je tredje, da veš nič, kar v prvo napišeš, ni zares zlato. Ja. Mislim, je lahko neka ideja, ampak vse se da zritati, vse, vsak foro, jaz tudi zdaj fore, ki jih imam, ki se mi zdi že perfektna, bi jo zihar lahko še kaj imal na pimpu, pa po pilu, pa poštimo, no, tako da. Skoli se treba malo gledati, pa skoli. Pa samo odvisno, koliko se ti da s tem ukvarjati. E, a to, kateri, ki si bil v Ameriki, si hodil kaj po teh stand-up klubih tudi, pa to? Tudi sem bil, ja, tudi sem bil. A si tam to najdel, to odkritje? Ma, v bistvu, tam mi je zelo lepo potrdil to, naprimer, no, bil sem bil v Tork, bil sem v Laugh Factory, ki je tam na tem, mislim, da je na Sunset Boulevard, ali pa Hollywood Boulevardu, in nas je bilo po moje 16 noter od publike, ne. In, in je prišel nek belc gor, ali mislim, da je že bil gor, ker sem jaz prišel not, in je tako, tako prav videl se moj, da je tako malo je tam, da ne da se mi biti tukaj. Fore imel stare, pa ukradene, v bistvu fore, ki sem jih že jaz slišal. Pa, ni, pa sploh nisem bil v Ameriki, pa, a veš, sem bil nekje drugje, se pravi, sem dobival kasnejše posnetke stand-upa, ki sem jih gledal, pa je on imel te stare fore. Tako, ala, te once you go black, you can get credit, pa te fore. Ja, ja, ja. Ko sem jaz tako, a res, to je zame stara fora, razumeš, kaj še za Američane, ne? In za njim je pa vleto en črnc, ki je pa začel prši poln energije, začel je ono, oh, this is what it's all about, kao, to je to, to je to. Kao, te 200 folka pa to, to je prelahko za komike. To si itak dober, z tega, ker je ful ljudi pa se režijo pa tako naprej. To, 16, da vas je tukaj noter, to je najboljš, to je takrat, da vidiš, prav to je govoril, veš na odr, to je, da vidiš, a imaš dobre fore ali nimaš. In je začel, in mu je bilo vsen in je delo je res tako, kaj delo stajena, kada nas je 200 noter. In je bila fora, da smo se na različne fore različni zasmejali. In je potem to komentiral, zato ga kraveš je delal neko foro, kjer se je nekdo bolj poistovetil. Vse jaz sem se smejal na vse fore, ampak samo se veš, na kakšno res crkaš od smehe, razno, ha, ja. Ne. In je, prav, in je bilo super, in je res super naredil. In je potem tudi komentiral vmes, in je potem tako, mislim, da je nekaj proti koncu svojo, rekel, vse sem vas dubil razen tebe, ti pa se ne, mi ne pustiš, kaj je s tabo, kje tebe najdemo? Pa je začel spet na neko temo govoriti, pa spet iskati, a veš način, kako bi samo v njo nasmejal, ne. Mi smo pa valjda crkava zrava. Nice. In to mi je dal nek tak občutek, da res ego moraš pustiti dol pri odru. Moraš ga lih toliko vzeti za to, da ti pomaga sabo, ampak tako v takem smislu ga moraš pa pustiti. Vse to neke zahteve do publike, v smislu, poslušajte me, jaz sem zdaj tukaj, dejte mi pozornost, kva zdaj, se mi zdi v bistvu čist, kako bi rekel, egoistično, ne? Pač ja, ja. Model, pet gor, pa nared, pa jih dup, ne? Mm. Zato si tukaj, kva zdaj, ne? A si dobil kako priložnost, da si tudi sam nastopil kot stand-upper, ali si tudi bil v drugih? Ne, to ne. Pa takrat nisem, jaz sem se v bistvu v Ameriki šele odločil, da bom delal stand-up, kot stand-up. A ja? Ja, jaz sem takrat, ko sem bil, jaz sem še takrat bolj na igralske studije, pa tako. Jaz nisem šel zaradi stand-up komedije. Jaz sem takrat v bistvu, predtem sem šel v Ameriko, mislim, da sem dvakrat naredil stand-up. To prvič je bilo na nekem festivalu, ker mi je pač kolegica rekla, da lansko leto sem imel impro, zdaj bi imel pa stand-up. Pa je bilo pa v Kudu, ki je Juš Milčinski je takrat organiziral takav impro stand-up, pa smo bili jaz, pa Gorenc je bil, pa mislim, da je bil še stare takrat, pa Slon, pa Sadaš, pa Težki celo. Pa smo delali kakor stand-up in to je to. Pa sem šel pa v Ameriko lih takrat, ker to smo delali, ne vem, decembra, konc decembra, sem šel pa v začetku januarja, ne, konc januarja sem šel tja.
In je pa ta ideja začela rasti upam. Veš, luštno sem se imel na odru, materiale šel ok čez, tisto, kar sem pripravil in je bilo tako, mogoče pa je tle, pa to. To je eno, drugo pa v Ameriki sem videl, da je to kar onak projekt, ne, če jaz hočem tam uspet v čemarkoli. Oziroma uspet, pač dobiti službo v tem, kar bi rad imel službo. Ne. Se pa ugotavljam, da je mogoče bolj, če imam doma bazo narejeno, pa grem pol ven, probam priti, napram temu, da sem 5-10 let tam, me v Ljubljani oziroma v Sloveniji vsi pozabijo, tudi tako pač poslovni kontakti, in pridem in nimam nobenega prostora pred soncem, ne. Pod soncem, tako da, ne. Mislim, to je pa kar pomembno, da je tudi del ta mingle, ne, to, ne vem, če se komiki zavedajo, ampak biznis se dobi tako, da pač si good guy, da lahko s tabo delati, ne, da nisi nek težav. Pa videti, da morajo narediti dober, ne, vse to je ta glavna fora, da ti delaš dober, če te nekdo nekam povab, tako da svoj te poslovne stvari, ne. Če te nekdo nekam povab, ti moraš biti prilagodljiv, mislim, moraš biti, ne rabiš biti, ampak pač jaz verjamem v to, da če se lahko, jaz z nekom lahko zmenim, spravo, da ni nekakove komplikacije, uno, tretje, četrto, ga bom veliko raj priporočil naprej, ne, kakor pa, če sem zdaj neka diva, jaz hočem zelene M&M-e, ločene, a veš, da sem znači sem v rožni, to je prav shout-out to Matic Kokošar pa temu študentskemu, mislim, da so svet. Svet študentskih stanovalcev. To, mislim, da so oni organizirali to tam. Ej, jaz sem se zafrkaval po mailu, oni so rekli, napište, če kaj rabite, sem se zafrkaval, da hočem imeti ločene M&M-se rdeče, ker to je neka fora, da so to imeli Rolling Stonesi v Riderju, ne, pred koncerti. Ne. In to je bila fora, ker so oni imeli noter, da ker so prišli v garderobo, pa če je bilo to res naštiman, da so bili res ločeni te M&M-i, so oni točno vedeli, da so pač te ljudje prebrali Rider. Točno pravi, to. Tudi vse ostale stvari štimane. Jaz sem se to zajemal in jaz pridem v garderobo in je res noter, jaz sem v crkva smeljil. Svaka čast svetov študentskih svetovalcev, stanovalcev. A imaš fotko tega slučajno, si uspel posneti? Česa? Ja, to. Ločenih? Ja. Ja, mislim, da imam. Mislim, da mi je ona pol poslala, kaj je fotka. Hard, stari. Daj to obes na Instagram, do folk video, no, če še nisi. Ja, čak. Ne, to mi jaz objavil, kva už ti zdaj neki moje like tle, ne, kva je? Kva? Ne, to ti objavil, ne, valjda, kom je ti, jaz imam za Andrek Instagram, neč ne delam gor. To veš, Kokošar mi je povedal, da je mogel neki folka odsloviti, ker ste nafilali do konca in tako, ne, 50 ali še več folka je mogli tako pač le, sorry, nasmete natr. Ja, vem, blaj gužvice je bila, blaj, hvala Bogu. Jaz sem bil zelo zadovoljen, da je bila taka gužva. Ja, ker to je čist drug energy v pleci, veš, če ponovo, ali pa da je tam ena miza, pa dve mize stran, nekdo sedi, pa za tretjo mizo nekdo itak, Facebooka. Itak. Ampak jaz mislim, da je super, da pol enkrat, ko sem spet lahko začel družiti normalno, pa dela dogodke, da je Rožna je super, tudi za ostale komike, jaz sem tudi rekel, in Perica Jerković, in Pižama, in vsi bi morali to tam nastopiti, zato ker so to res študenti in nimajo veliko tega, nimajo veliko možnosti to hoditi, gledati, tle pa prideš direkt pred prag, direkt, razumeš, lahko gre sami svojega študentskega doma, dobi v bistvu zelo pocen, mislim, da bo vstopnina 4 evre, dobi zelo pocen, fajn stand-up večer, v menem pa lahko vidi komike v živo dela stand-up, kar je itak najboljši. Tako da, zakaj hudiča ne bi hotel iti tega dela, tudi kot komik, ne, mislim. E ne, pa prvo ligaši ste tam, ne, dejansko, ta še se to dela, stari prvo ligo slovenskega stand-upa, ne, ni tam neki, veš, enkokr dve let neki nastopa, pa se truta, ampak ste prav vidku, ste, wow. Ja, ne, mislim, mi smo headlineri, smo bili te, ampak tudi te, ki po dve leti delajo pa to, se tudi te morajo videti ljudje, se je prav. Ja. Prav je, da pol video, a veš, kaj pomeni, ker tu pol tudi vidiš to razliko, kaj pomeni delati 10 let, kaj pomeni delati dve leti pa tako naprej. Mm-hmm. E pa to je v bistvu tudi za vas komike ful dobra priložnost v bistvu, ker tle se pokažete celi Slovenih krati, a veš, ta folk bo čez par let doštudiral, ne, nekateri pač ne. Tako, vzgaja se publika, pa vse to a veš, in se bojo razselili po celi Sloveniji, boš ti pršel v, ne vem, spodnji duplek, pa ne, narobe razumeti, ne, ker nahodiš glih po vsaki vasi, ampak veš, boš jem tam že folk bo tako, ja, njega smo videli, stari, hudo je bilo, in takoj boš jem v polne dvorane. Ej, pa to, kar si rekel, da ne hodim vsako vas, grem, z veselem. Če imajo kulturni dom, če imajo 100-150 zica vsaj, tako da lahko pač poplačaš stroške oglašvanja, pa najemnine, pa da lahko še nekaj zaslužiš zraven, lej, grem tudi ja, meni je to super.
Mene neverjetno je, da ima Slovenija toliko kulturnih domov. Mi imamo, mislim, da 70 kulturnih domov po Sloveniji, ki imajo več kot 200 sedežev. Mm-hmm. Kaj še lepo tisti, ki imajo 150 pa 100 pa tako naprej. Tako da, lej, kamorkoli grem. Meni tudi ta, a veš, zakaj ne bi šel v spodnji duplek konc konca? Mm-hmm. Ih lahko zafrkavaš, da so iz spodnega dupleka. Oni iz zgornega so pa, ha, v prekršku. Ja. To so bolj te klasike, ne, ja. Vi ste v redu, ampak oni iz zgornega dupleka. In pa priješ nastopati v zgornji duplek, ne, vi ste v redu, ampak oni iz spodnega dupleka. To je najboljše. E, pa tvojih partizanskih zgodb se spomnim, si v nekem lokali nastopil. Partizanskih? Ja, a veš, unok je bila zajebana publika, unok si se na matro tako žval. Pogoji, ja. Kukar niso bili lihta pravi, odr, luč, mikrofon, pa to, ne? Ja, te so partizansko-gverilske, stari, to je bilo tudi ena par takih. Kje bomo pa stand-up? Ja, tukaj. Tako stojim, pa na levi strani WC, pred mano štenge, pa ne, štenge, tako da bi lahko folk sedel gor pa me gledal. Ne, ta zadnja stran štenk. Razumeš? Na desni, pa še tako je bilo, da pa je bila pa še lesena stena. Se pravi, tam, kjer so bile mize, je bila še lesena stena, da je zakrivala te mize. Da, res je se oporec svega. O, to je ena od boljših stvari. Ja, sam tega se spomneš, ne? Itak, zazmeri. Ja. E, stari, zdaj pa je že pike na faci, vidim. Ok, cool. Čez ruleto mi sonce seka, to boš imel, grdo sliko boš imel. Sam prav. Folk to nagleda zaradi lepote, stari, jaz na rdečo frisk sem bil včeraj na sonci na balkoni in pustimo pa zredo sem se malo pa tako. Daj, čak sem, da malo spustim ruleto, mogoče bo boljše. A ti cool zdaj? Ne vem še, čakaj. Du. Ja, zdaj imam pač po celi faci pa še poseb pike, tako da zdaj malo boljš. Hudo. Montiraš kaj? To je bila tudi ena izmed tvojih želi, da se boš montaže lotil? Ali kar pod Beoška Andreja, ki bomo tudi ga polinkali od spodi ponucaš? Bolj njega, ja, sploh za bolj komplicirane stvari. Kaj že znam, tako to za, ne vem, socialna mreža pa to, če treba kaj malo skupi vrš, pa to lih toliko znam te do premijev uporabljati, ampak moram priznati, da je to tako zamudno delo, pa na nek način dolgočasno. Se ti da neko zadovoljstvo, pa kar res, ne vem, dve uri tam mrežaš, pa krajšaš, pa zvok sinhroniziraš, pa ne vem, kva še vse. Ti da, pa kar spustiš posnetek čez, pa gledaš, ti da zadovoljstvo, sam iskreno nimam zares prave ambicije, da bi to delalo. Mm. Bolj iznuje, kot veselja. Pa režija si tudi tudi rekel pri Googli, da te zanima. Tudi je. To pa še vedno, ne? To pa še ostaja. Ja, je. Pa spet manj kot igra. Jaz bi res, najrajš bi imel, da bi en prišel scenarijem, ki bi rekel, lej, to vlogo bi jaz, da ti igraš in bi jaz to prebral in bi umiril od smeha zraven in bi imel to nekaj najboljšega, kar sem prebral kadarkoli. In bi prišel tja in bi bil režiser, ki bi bil najboljši, kar si bi lahko predstavljaš, in bi jaz lahko sam igral. To bi bilo meni, razumeš, ne? Ampak, nažalost, spoh, za režiserje še ja, režiserje imamo kar nekaj dobrih, pa tudi režiserk pri nas. Kar se tiče pa scenarijev za komedije, pa njeh, tako bolj, ne? Tako da v vsakem primeru bom delam tudi na tem, da bi bil avtor besedil, pol, če bi se delal že kakšno komedijo, pa tako ne. Z Bračičem pa Skarasom ste kaj v kontakti vi? Skarasom, ja, pa tako, ampak, ne vem, veš kaj, zelo veliko delata tudi dragije, tako da pol se nekako, nismo se še nekaj, čeprav mogoče kakšno sodelovanje, kdaj, kje bi bilo treba kaj narediti, no, ampak ja. Kar une dva sta ful produktivna zdaj na tej slovenski scen, ne? V bistvu, zelo pametno, tudi komike vključujete noter v writers room, ne? In štekata stvari, ki se vidno. To pa definitivno. Vse to vedno sta, vse onda sta bila ful duhovita. Jaz ne vem, zakaj ne nastopata več, ker glede na to, koliko sta duhovita na odru, pa tako ne. Čak se, a ni Bračič neki nastopil kot stand-upper tudi? Ne, Karas je. A Karas?
Ampak samo ena dvakrat. Ja. Do Londona je prečič tudi, ne vem, ampak kolikor jaz vem, kar je Karas. Enkrat je pri meni v Kudu, pa takrat je tudi, ta prvič, ki se je delal v Kudu, je tudi on takrat nastopil. Za Brčiča pa ne vem. Ampak itak, a veš, ono, ker sta imela koncerte, se to sta se zajebavala vmes, pa joke govorila, pa, a veš, med komadi pa tako naprej. Že komadi so tudi joke, že sami zase, pa tako nekateri, ne. Mislim, skoraj vsi v bistvu. S tem napi res disciplina, ko moraš pač to si pol tudi zapisati, pa pilt iz nastopa v nastop, ni pa uno med dvej komadank nekaj prebijaš, ne? Ja, ja, čeprav, čeprav po moje sta imela tudi tisto razmisljeno, veš, sej Viktor je sta tudi ona dva napisala, ima noben drug ni tega pisal in to tako dalje in tako dalje, tako da, ne, se to so že, ampak bolj gre za to ambicijo, a bi to delo ali ne, ona da se pa zelo, očitno druge stvari bolj zanimajo, ne. Pa tudi končno od časa imamo, veš, ni full sajta za vse, ne. Tako. Jo, ja. Jaz sem pol na koncu gotovo, da je treba gledati samo ambicije, ne. Mm. Samo ambicije, kaj ti res najbolj paše delati. Ne? In temu slediti, ne. Mislim, stari, pa je to stand-up to stipol, ali kva, ne. Zako? Ja. Ta seks po Sloveniji, starih se jim razprodan tako, ko gledam, recimo, vse so tudi druge predstave trenutno, ne, se, mislim, ja, zdaj se napredvajam, ampak recimo v tem časovnem obdobju več predstav. Stari, ti se jim termine tukaj zafilane, že ki si najavil predstavo, se spomnim, da so po celi Sloveniji se jim že tako, pač, tudi sem gledal tvoj koledar, ki sem se menila za ta stand-up intervju, ne, in sem videl tako uno, stari, za dva meseca njega sploh, ali do novega leta, te sploh ni bilo tako zadobiti. Tudi če bi te hvatil, ne? Dobro, to je tudi povezan s tem, da, a veš, to, ni, to mi organiziramo, ne? Uh-huh. A veš, to jaz organiziram, no, mislim, jaz, ne jaz, ampak moji pač in moja ekipa in moraš tako delati. Jaz mislim, da ker tako je najbolj optimalno, zatega, da res, ko pač vsi ljudje zvejo, potem vidijo, da si tudi v njihovem kraju in potem bojo dejansko prišli, ne. Zdaj, ker smo zdaj dan danes, smo toliko zasičeni z vsemi možnimi reklamami, uno, koncert, un, predstava uno tam, da če ne greš tako napolno, pa tako potem, pač ne boš mogel se toliko ponovitev narediti, pa kakor bi jih lahko, ne. Mm. Tako da, ampak ja, dobro, imam pa to srečo, da se pa prodaja, no, to pa je res, to pa se mi zdi, da mi ljudje zaupajo že, kar se tega tiče, da če bojo prišli na moje predstavo, da se bojo imeli fajn, da se bojo sprostili, nasmejali in tako naprej in tudi potem domov učili, pa se ne sprašvali, zakaj so danes zdaj denar za to. Zakaj smo se dvakrat mogli skregeti na poti do sem? Tako, ja. Čeprav, sej, zihr se tudi kakšen tak najde, ali tega, ali što so ta, to je ta variabila, ampak. Ja, ja. Načeloma pa jaz mislim, da se imajo fajno, saj nisem jih še pustil hladne. Suhe. Ali pa suhe, ja. Drgač, stari, ful se vidi, da štekaš ta Facebook pa nasploh oglaševanje. Veš, če javljal si se za vsak kraj posebej, danes seksamo v Slovenski Bistrici, pridite. A ja, to misliš. Ja, in neke stare slike si najdu in limu po social media. Stari, štekaš, ko hodiča delaš. Mislim, ne vem, če jih štekam, no. Ampak raziskujem, kaj pali. Ja. Raziskujem, kaj ljudi zanima, kaj jim je zabavno in tako naprej, no, ta scena. Pa v bistvu, a veš, če jaz gledam, pa imam, ne vem, še 30 kart za prodat, v enem kulturnem domu, sploh, ker se je ta korona začela, je bo ful težji prodajati karte, što je se prodaja res tako, ful se je ostavila, oziroma počasnila na začetku, pa ostavila itak. In je bilo res treba, je bilo tako, objavaš nekaj, pa gledam te prodajo, pa vidim, da je gre v enem dnevu za 30 kart gor. Mm-hmm. Spravo, ena moja objava je potem 30 ljudi videl in bo 30 ljudi več na predstavi. Kaj tako, zakaj tega ne bi delal? Jasno. Samo še deli to, treba oglašovati. Itak, se tako, kot sem rekel, en kolega mi je rekel, da moraš človeka 16-krat spomniti, da bo pol dejansko kupil nekaj. Od takrat, ki je on videl reklamo za nekaj in si rekel, mogoče bi pa to šel gledati, ga boš mogel še 16-krat spomniti, da bo dejansko šel pa kupil. Mm. A veš, se pravi, to je kar grozen, če tako pogledaš, ne? Koliko bi bilo treba vložiti v promocijo, ne? Tako da... Ele, če gledaš ameriški, ne rabiš gledati ameriških filmov, že, ne vem, tvoj stand-up, recimo neko cifro 200 ur, da porabi za to, da se staviš eno uro nekak, ne, ali pa še, ja, itak še več, ne, pa vsa ta testiranja, pa leta izkušenj, ja, sploh ne moreš poračunati, ampak ta referenca na ameriške filme, ne vem, stane film za posnetek 10 milijonov,
pa pa 20 do 30 milijonov uložijo samo reklamo. Tako, tako. Naprimer, Red Bull pa Coca-Cola, mislim, da 70-80% svojega celotnega revenue, sprav celotnega dobička, da nazaj v promocijo. Ja. 70-80% celotnega dobička. Ško je to? Ja, zato pa so tam stari, kjer so. Itak, itak, ampak pa, jaz da res ne pijem te svinarije. Je tudi svojim otrokom ne bi pustil niti vsem okrog mene težim, če vidim, da pijejo to. Mislim, jaz sem na vodi. Ampak, tudi, ja. Kako? Jaz sem tudi na vodi, tisti cukri so nevarni. Jo, lej, če bi bil, ka bi bil vsaj cukr tam noter, pa ni več. Ampak, ampak vsi vejo, kdo je Coca-Cola, vsi vejo, kdo je Red Bull. Razumeš, mi rečemo, tudi če piješ, ne vem, druge energijske pijače, razumeš, bi rekel, Red Bull, prosim. In folk zgrožen, kot iskači, kako nimate Red Bulla, imate neke druge, pa še, ja. Ja, ja, ja. Pa itak, pol, po to tretji Red Bull vodke, ti že tako sem, kva ti domota. Tudi bencin tam, pa je, zanem okus, pa Red Bull. Dobre, stari. Enač, tale pol ure najem pogovor se malo razvlekel, te moram obvestiti, veš? Ja, se jaz sem že lačen v mes ratu, okay, veš, sem to, okay. Da ti povem, no. Prej si ga športu neki, ne, praviš? Ja, ja, bil sem malo, malo se nadihat, gor v hrib, pa tako. Cool, cool, treba the best, malo, the best. Treba malo živeti življenje. Ej, ful lepo te bilo slišati, lepo, da si zdrav, aktivno, napolno. Pozdrava sam še folk v kamero. Kaj če? A ja, fakt, to sem pozabil. Like, share, subscribe, to moram zmer reči, to sem ljudje upozarjal. Ja, no, halo. Naročite se na a, ta kanal. A moraš to reči? Ali je to spet, a veš, kaj meni se tako zdi, da če folk všeč, valjda se bo sam naročil. Sam ne, ne, ker moraš 16-krat spomen človeka. Exactly, stari, in to so mi ti youtuberi svetovali, da moram reči zmer, na konci jaz to skus pozabljam, ker pač, ja. V glavnem, naročite se na ta kanal, na video kanal, nujno like, pogledat, nujno. Like, share, ja. Subscribe. Vse to. Bom dal link še tvoj odspodi. Nač, pozdravaj jih v kamero, prečeva, čau. Folk se vidno, srečno. Folk, lepo se imejte, ostanite zdravi, ostanite kritični, kritično razmišljujoči do tega, kar se dogaja. Prosim, prosim, ne paničar. Sam en korak nazaj vzamte, zadihite, pa razmislite malo. Pa lepo se imejte, radi se imejte, strpni bodite. Ajde, čau, aj, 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 to preveč korni za konc. Ne, super je, sam čau reč. A, ali reč, kaj še na to repersko, jo, ajde, folk, mejte se, oh! Wow, to je to. Ne, to je samo najslabši. Da gre narediti eno uno. Torej, lepo se imejte, uživajte in upam, da vas spet kmalo vidim pred sabo v velikem številu in po možnosti gole. Wow, to je to. Ajde, folk, se vidimo. Čau.